Moj nasvet za netekače je to, da spoznajo, da je zelo dobro, da mi spoznamo, da v bistvu smo vsi ljudje tekači. Da to, ta utvara, da je tek samo za tiste, ki so uspešni v teku, da so tisti, ki lahko daleč tečejo, da so samo tisti, ta pravi tekači, nadarjeni za tek, ni prava. Nadarjeni za tek smo v bistvu vsi, ki brez težav hodimo in je velika, velika verjetnost, da bi lahko tudi tekli. Sicer ne daleč, ampak kamen na kamen, palača, tako je tudi korak na korak, pa v bistvu užitek v teku. Kaj ti res razlika med ena in pet je bistveno večja razlika kot med pet in deset. In tudi potem naprej, od 10 do 21 in naprej iz 21 do 42, ni tako bistveno teže, kot kar zgleda po sami razdalji. Sama razdalja v bistvu za tekača, za človeka ni zares problem. Problem je, če mi določeno razdaljo prehitro tečemo. Da mi tečemo hitreje od tega, kar nam v bistvu telo je sposobno vztrajati. In vztrajnostni tek je super, v bistvu neka tudi, lahko rečemo, kar pripomoček, orodje za trening vztrajnosti. To je fino, da mi že pri otrocih treniramo vztrajnost. Vztrajnost je ključna za uspeh v življenju. No, do nobenega zelo takega res dobrega cilja ne prideš na hitro. Pridemo z vztrajnostjo. Absolutno je treba poslušati telo. In vsak, tudi ko tekač pride v našo tekaško druščino, Urbani tekači, mu svetujem, teci takrat, ko čutiš, da ti je to v redu, ko čutiš, da ti ne paše teč, da je boljše, da hodiš, začni hoditi, ne se ozirati na druge. Tako da vedno poslušajmo sami sebe. Tekaška druščina nam je pa v veliko pomoč lahko pri tem, da smo redni pri treningih, da z večjim veseljem treniramo, kajti družba je v bistvu razigrana, tekaška družba je razigrana družba. To je družba dobre volje, ki je v bistvu nalezljiva. In ko priješ na trening, si mogoče še tako malo nesiguren v to dobro voljo, v 5 minutah ogrevanja, se kar tudi ogreje naša volja. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da si priznamo, da ni tekaške sezone. Da ni konca tekaške sezone, da je Ljubljanski maraton res eden od vrhuncev te sezone, ki se ne konča, ampak se samo nadaljuje. Ta tekaška sezona je v bistvu skozi vse 4 letne čase, je torej, in če hočemo po spomladi dobro teči, je najboljši recept, da tečemo tudi po zimi. In to je ravno tek po zimi ima dodano vrednost. Zato, na primer, nasvet, preden se začnete ukvarjati s športom, se posvetuj s svojim zdravnikom. Lejte, mi rabimo gibanje. Gibanje je zdravilno. Zdravilno zaradi tega, ker smo v bistvu mi zrasli gor v simbiozi z gibanjem. Gibanje ni neka stvar, ki smo si jo danes mislili, zdaj je to, na primer, rečejo, modna muha, da ljudje se rekreirajo. Rekreiranje samo po sebi pomeni v bistvu po ustvarjanje nekih naravnih okoliščin. In mi smo zrasli gor tudi z rednim tekom. Tako da nas redni tek v bistvu krepi na najrazličnejše načine. Od kosti, vezi, mišic, naprej tudi do srčno-žilnega sistema. In naše srce nam bo hvaležno, če bomo tudi tekli, se gibali, obremenjevali srce, kajti na ta način ga bomo krepili.